će mi naše smeta uzeta spodnje kupriva? Banda lepenska, že spet iziva. Ide veta dobili smo nove rekrute in tovor streliva. Nemu doma organiziraj napad. Ne špare, ne municije, ne borbenih enot. Kaj še čakaš, limonado, razhod. Razumem, general! Kako bomo mi uboge pare to 20-letno morijo končale? Tako da bomo moški izsiljevale. Ampak s čim? Od tega trenutka pa do premirja zamrznemo vsa seksualna razmerja. To pomeni, da... Nobena nobenemu ne da, dokler se vojna ne konča. Popriljevca so medjevano! Ti sam rec, kaj od mene želiš, pa obljubam, da vse, kar boš rekla, dobiš. Mir. Vse, kar želim, je mir. Evo, sem že miren. Ja, pa tebi se o tem, kaj tu mir sploh ne sanja. Mir je nasprotje od vojnega stanja. In zato seks ne pride obzir, dokler s krasonijo ne bo sklenjen mir. A se ti je čist zmešal. Primer je bi pomenilo razpad, izdajo naših tisočletnih navad. Prosim, samo naprej. Da javnost obvestim, da mislim, da je skrajni čas, da pride do premirja. Zato pozivam vse krasonke, da začasno zamrznejo spolna razmerja. Jasmina, tukaj Janis, zdravo. Poslušaj, spet imam tisto štrlečo težavo, ki me nervira in mi ne da mira. Daj pošli mi eno deklino, da mi zmasira to mojo nabreklino. Kako se ne da? Na štrajku ste, dokler se vojna ne konča. Kje imate glavni štab? Ne iče naprej, ne še precitni. Tukaj sem v vlogi pogajalca, čim prej moram videti talca. Malo stam pri men, tok si te želi. Saj sem proče in verjem, marskej ti naredi. Ne zdaj, sem sred pomembne naloge in ne bi rad videl, da gre karkoli narobe. Kok ti višiš, a te smem objet, tko do enga rabim, da me odpelje v ljubezenski svet. Lep si in močan, da več ne zdržim. Žitkom dam, marskej ti naredi. Kako si lahko? Pa se ta vojna konča. Jaz moram biti na front, jaz ne moram tret ho ven. Jaz tudi ne, ker sem do končne zmage razporejena. No, pape, ne se zajbavati to, kar počnete kaznivo, ker smo tik pred ofenzivo. Lahko se je pasifista in reče vojska, čuva vaša vsega sito rad. No, vsega sita naša rad glihni, glede na to, česa vsega se zarad vojne ne dobi. Ble so materi, ki so pripeljale svoje otroke, ti ste najbolj tamale v varstvo armade. Matere, pripeljale otroke, najbolj tamale v varstvo armade. Da vojska za nje skrbi že zdaj, ne pa da jih šele ko odrastejo, materam ukrade. Odpade. Ampak matere so že šle otroco postati zle. Za njimi obkolt zajet. Ampak vojaki ne morajo odstot, ker morajo za otroke skrbeti. Prpete kurbe, če štrajkajo. Štrajkamo v vseh oblikah ljubezni. Ker vojska ni vrtec in tak mali prdec, od muke je ena ti preč. Otroci rabijo mame, da vojski ostane, jih živi čim več. Mi rabimo ženske, da čase peklenske je lažje prežvet. Mi rabimo mame, da ko so težave,
namreč družbeni red, ki briše vsako staro sled, ko se na novo menja last in ko se da najlažje krast. Ne vem, če veste, da se spopadate z najmočnejšo industrijo. Včasih krize, vojne ljudi najbolj uspešno zaposlijo. Se sploh zavedate, koliko ljudi bi izgubilo delo, koliko otrok bi lahko utrpelo, če bi se ustavil vojni stroj in bi se začel preživetveni boj? Za vsem udobjem, ki ga imate, so zadaj tanki in granate. Vi porazmislejte! Čekaj, poštejte! Vi porazmislejte! Močmo, od generala našo stranje svet pribežala četa lepencev, da bi se predala! Pa to ni res. To ni več vojna, to je škandal. Gospod generala, lahko predlagam, da vse, ki se predajo, zajamemo, pokličemo kirurge in jim spremenimo spol. Ti si nor. A smo res zmagali? Ja, zdaj ga bom imela zase za vse bične čase. Si vidiš, kje si? A sam vidiš, kje si? Aj, vojne, res kot si? Ja. Ja? Če me zdaj proba, kjera ustav, sem jo sposobna zadavci. Zmagali smo! Zmagali smo! Drage državljanke in državljani Republike Lepenije. Drage državljanke in državljani Republike Krasonije. Vojne je konec! Življenje znova se začne in san otroških mora je pregnana. Mladenič čas ima za dekle, spet razigrana, plesna je dvorana. Zvečer imam predvolilni govor v spodnji koprivi. Čigavi spodnji koprivi? Naši spodnji koprivi. Ne, naši.